Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, lepo pozdravljeni. Zapustil nas je teden kulture, prav tako so se zaključile počitnice, ki so bile namenjene osnovnošolcem in srednješolcem tudi v naši regiji. Zima je poskrbela, da so bile zimske radosti neokrnjene, vsaj v više ležečih krajih. Dovolj dogajanja za mlade pa je bilo tudi v naših krajih. Veselega februarja sicer še ni konec, saj se nam približuje pust, ki preganja zimo. S tem pa bomo lahko priča marsikateremu pustnemu sprevodu. Čas krofov je tu, samo izbrati moramo, kje se bomo z njimi mastili. Nocoj pa si oglejte. Podelitev nagrade za najvišje kulturne dosežke v Trbovljah. Prednosti in pasti arhiviranja digitalnih fotografij. Izdelava zapestnic pod okriljem Društva prijateljev mladine Trbovlje. V Trbovljah so letos podelili najvišjo nagrado za dosežke na kulturnem področju. Prejemnik nagrade Tončke Čeč je bil David Lindič, eden izmed glavnih motorjev mladinskega gledališča Svoboda Trbovlje. Lindič je gledališčnik v vseh pogledih. Z mladinskim gledališčem Svoboda se je spoprijateljil že leta 1997. Najprej kot igralec, kasneje pa je prijel za vsa opravila. Od postavljanja scen pa vse do režije. Od leta 2010 je tudi mentor otroške gledališke skupine, mentorstvo pa je prevzel tudi v bivšem mladinskem centru Trbovlje, kjer je prostovoljkam iz tujine predstavil gledališče. Zadnjih 9 let je poleg vsega še predsednik kulturnega društva Svoboda Trbovlje. V četrtek 9. februarja je v knjižnici Antona Savreta v Hrastniku potekalo zanimivo omizje, na katerem so gostje približali obiskovalcem problematiko ohranjanja digitalnih fotografij. Pogovorni večer je bil v soorganizaciji fotosekcije kulturnega društva Dol pri Hrastniku, pogovor pa je moderiral Bojan Šibila, ki je tudi predsednik fotosekcije. Veliko je bilo govora o načinih hranjenja digitalnih posnetkov, zanemarili pa niso niti analognih medijev, to je fotografskega filma. V pogovoru so sodelovali Jožica Hafner, upokojena arhivistka na RTV Slovenija, Branko Klančar, fotograf z Dola pri Hrastniku in mladi hrastniški fotograf Jernej Peklar. Slednji je za nas povedal. Da ohranimo digitalne zapise večne oziroma si naredimo neke družinske arhive, moramo biti zelo pozorni pri tem, zato ker današnji dan lahko digitalno fotografijo, ki je zapisana na disku, zelo hitro zgubimo, tako da se disk pokvari, crkne, enostavno mogoče se samo en del fotografije lahko pokvari na tem zapisu in fotografijo za večno zgubimo. Se pravi, pri hranjenju moramo biti pozorni, moramo hraniti na več lokacij, vse fotografije, sam imam prakso, da vsako leto naredim celoten arhiv, naredim tudi kopijo in potem ga pospraviš v omaro. Vendar tudi takrat ni zadeva zaključena, ker tudi te digitalni zapisi lahko čez leta in leta se razmagnetijo, ker seveda so na magnetnem hard drive-u in najboljši način, da se pa še tega ognemo, je pa, da v celoti presnamemo disk na novi disk, formatiramo stari disk in prestavimo nazaj, dobimo novo lokacijo in potem oba diska shranimo, tako bomo pa to, bom rekel, trajno še povečali in jaz predlagam, da se to na vsakih 10 let tudi ponavlja in se arhiv, bom rekel, osveži. Vsekakor pa za marsikoga nastopi težava pri digitalizaciji fotografij, ki so bile narejene na film. Kakšne so rešitve, smo vprašali Branka Klančarja. Stari čas je analogna tehnologija, filmi, knjige, albumi. V čem je prednost arhiviranja v analogni obliki? Ja, enostavno to zanesljivo ostane. Sicer je podvrženo staranju, če imamo črno-bele filme, sicer ne, ne? Ker črno-bela fotografija je popolnoma anorganska, diapozitivi recimo so barvni, so pa podvrženi staranju in čakajskih 30 let lahko se kaj že naredi na njih. Ne? Ja, je pa dobro, da karkoli že, na kakršen koli način že fotografiramo, da si naredimo potem ali fotoalbum, še boljše pa fotoknjiga. Fotoknjiga je pa tisti izum modernega časa, ki je dejansko najboljši in se te stvari dejansko lahko govorimo o stoletjih, da se bojo ohranile.
Na društvu prijateljev mladine Trbovlje se v času šolskih počitnic vedno trudijo, da otrokom pripravijo zanimiv in pisan program počitniških dejavnosti, obenem pa uvajajo tudi nove ideje. Njihovo vodilo je, da se otroci v počitniških dneh zabavajo, družijo in uživajo, ob tem pa spoznavajo tudi nove stvari in se česa naučijo. Zadnji dan počitnico zaključili z novo dejavnostjo in sicer delavnico izdelovanja zapesnic in risanja. Z izdelovanjem zapesnic prijateljstva so podprli projekt osnovne šole Beltinci. Izdelane zapesnice so namreč simbol in obljublja strpnosti in prijateljstva. S projektom želijo ozaveščati o strpnosti, o sprejemanju različnosti in nediskriminaciji. Do letošnjega 1. aprila želijo zbrati 19.000 zapesnic, približno toliko otrok se namreč vsako leto rodi v Sloveniji. Danes zaključujemo zimske počitnice na DPM-ju. Moram povedati, da je bil odziv zelo velik in to cel teden. Danes pač imamo zadnji dan počitnic. Delali smo za pesnice, prijateljstva in seveda tudi risali risbice na temo 70. obletnice Društva prijateljev mladine. Presenetil nas je zelo veliko zanimanje za ročna dela. Veseli smo bili pa res vsakega obiska otrok na počitnicah in jih že tudi z veseljem pričakujemo na naslednjih poletnih počitnicah. Rdeča misel projekta je, naj se otroci rodijo v strpen in prijateljski svet. Na društvu so bili prijetno presenečeni, kako zelo so otroci ob tovrstnih ročnih spretnostih uživali, zato bodo delavnico zapesnic vsekakor še ponovili in dodali še kakšno. S posebnim pravilom so počitniške dneve preživeli tudi brez telefonov. Počitniške zimske dejavnosti so potekale tudi v Trboveljskem delavskem domu. Tam so v sklopu DDT Lab ves teden organizirali tudi aktivnosti za šolarje. Zadnji dan počitnico denimo pripravili fotografsko delavnico. Mentori so se z otroki podali na Trboveljske ulice in fotografirali različne motive. Od predmetov, stavb, rastlin, dreves pa vse do fotografiranja drug drugega. Vsak si je sam določal motive, ki so bili na njegovi stopni. Morda je bila najtežja vaja izbrati najboljše in najbolj zanimive fotografije med več enakimi ali podobnimi. Bolj všečno so hitro prepoznali, potem pa se je začelo raziskovanje, zakaj je temu tako. Skozi spraševanje, zakaj je neka fotografija dobra, se namreč ozavesti elemente likovnega izražanja. Odziv je bil presenetljiv, saj so otroci sami postavljali različna vprašanja na temo kompozicije fotografije in pokazali zelo veliko spretnosti. Torej, delavnica je bila namenjena osnovnošolski mladini in to so bili, v bistvu so se sami prijavili. To bil čas počitnice, prav prihajajo so res otroci od, bom rekel, tam nekje drugega razreda, pa tam nekje do konca osnovne šole. Bili so zelo luštni. Je pa tako, ne? Mi smo za nalaž uporabili telefone in za fotografiranje in potem za obdelavo fotografij, ker sledimo neki filozofiji bring your own device, kako pravijo. Namreč, da tudi delavnice, da so izvedene s tako tehnologijo, ki je otrokom dostopna, zato da potem lahko te stvari delajo tudi sami doma, s pomočjo staršov ali pa sami. To smo delali tudi z brezplačnimi programi. Uporabili smo program Snapseed, Googleov program, ki pa omogoča zelo, zelo napredno obdelavo fotografij. In moram reči, da otroci so to čudovito naredili. Od tega, da so fotografirali, res so razvili, so naredili nekaj vrhunskih fotografij, imajo oko, in v bistvu je za njih pomembno, da se malo upočasnijo, da niso skozi v tem hitrem menjavanju, kot so te impulzi, risanke, pa tako, kot se dogaja, ampak da v bistvu oni sami nekaj sprojecirajo, da opazujejo svet okoli sebe. Bi jih morali videti, ko so oni tam eno rožico videli, pa so jo lepo v kadr postavili, pa so si čas vzeli za njo, ali so pa z drugim naredili kako fotografijo, so se povezali med sabo in to je v bistvu tisto, za kar mi delamo. Ne? Se pravi neka taka humanizacija tehnologije, zato da oni dejansko so neki kreatori sveta okoli sebe. Po vrnitvi s fotografiranja so šolarji fotografije tudi obdelali in uredili z uporabo svojih spretnosti, idej in možnosti. Pri tem je bil poseben izziv, da so vse to postorili na pametnih telefonih, ne denimo na računalnikih, kar je zagotovo težje in večji izziv zaradi velikosti ekrana.
Pozitivni odziv otrok je organizatorjem dal misliti v smeri, da bi pripravili še kakšno tovrstno delavnico ali celo nadgradnjo te. Pomembno je namreč, da otroci uporabljajo sodobne tehnologije kot kreativni ustvarjalci in ne le kot potrošniki vsebin, ki jih proizvaja kapital. Morda bodo naredili celo kakšen stalni krožek, tovrstne delavnice pa bodo zagotovo izvajali priložnostjo, tudi v prihodnje. Sicer pa so bile različne aktivnosti v delavskem domu v sklopu DDT Lab na voljo tudi odrasli. Raziskovalni laboratorij namreč odpira vrata v prostorih delavskega doma Trbovlje in prebivalcem Zasavja omogoča uporabo visokotehnološke opreme za videoprodukcijo, 3D tiskanje in razvoj v VR okolju. Včeraj so v Hrastniku uradno predali v uporabo enoto Sonček vrtca Hrastnik. Na objektu je bila izvedena energetska sanacija, ki vključevala sanacijo strehe, izolacijo ovoja stavbe, menjavo oken in vrat za menjavo stavbnega pohištva, sanacijo vkopanih kletnih zidov, vgradnjo prezračevalnega sistema, sanacijo razsvetljave ter namestitev termostatskih glav in ventilov z daljinsko regulacijo na vsa grelna telesa. Več o pridobitvi nam je zaupala ravnateljica vrtca Hrastnik, Mojca Perič. Občina Hrastnik se je odločila za energetsko sanacijo naše enote Sonček. Mi jo danes z veseljem napolnimo, oziroma smo jo napolnili z otroki. Torej, sanirali smo streho, okna, prezračevanje, nova je fasada. Smo pa tudi znotraj enote pripravili kar precej sprememb, zato da smo lahko zadostili zakonskim normativom, da so v enoti lahko nastanjeni otroci vsi, torej vseh 5 igralnic. Na enoti imamo malo manj kot 90 otrok v tem trenutku in prvič tudi otroke od 1 do 2 let starosti. Prenovili smo precej sanitarij oziroma jih prilagodili, dobili dodatne prostore, ki so trenutno opremljeni iz naše stare opreme, bomo pa veseli tudi, ko bodo ti prostori čisto na novo zaživeli. Zagotovo bi si želeli na enoti še kakšen pokrit prostor zunaj, torej teraso, da so otroci lahko zunaj tudi v času, ko je slabo vreme. Tega nimamo na enoti, kakšna dodatna nova igrala, da bi to vrtec tudi malo dodatno zaživi še zunaj, ne samo znotraj. Sanacija je bila precejšen finančni zalogaj, za kar je poskrbela občina Hrastnik. Koliko pa je stal sam investicijski projekt, smo vprašali župana občine Hrastnik Marka Funkla. Ja, občina Hrastnik je v primeru tega vrtca skupaj še z enim objektom, to je zdravstveni dom Hrastnik, se potegovala za evropska sredstva. Pridobili smo skoraj 500 000 nepovratnih sredstev, se pravi iz evropskega sklada, drugače pa je predvidena obnova tako vrtca kot zdravstvenega doma nekje ocenjena na približno 1 300 000 evrov. Samo za tale objekt je vrednost investicije nekaj več kot 500 000. Je pa hkrati bilo urejeno zamenjava strehe, zamenjava ureditev fasade, zamenjava oken, ureditev kar nekih notranjih prostorov, vključno z dvema prenovljenima igralnicama, z telovadnico, z dodatnim klimatom ter z celotno ureditvijo kanalizacijskega omrežja za tale vrtec. Danes sicer dan zaključujemo v ljubezenskih tonih. Upam, da ste s kakšno pozornostjo razveselili svojega valentinčka ali valentinčico. Tistim, ki pa še iščete ljubezen svojega življenja, pa želim, da jo čim prej najdete. In ne pozabite, kdor hoče videti, mora gledati s srcem. Bistvo je očem nevidno. Pa lahko noč vam želim.